Pomorski tehniški izobraževalni center Portorož je naslednik srednje pomorske šole, ki je v zadnjih 64 letih kar nekajkrat menjala ime, vendar vedno je bila osrednja tema pomorstvo in pomorski poklici. Torej, v tem trenutku izvajamo 4 izobraževalne programe, to je plovbni tehnik in ladijski strojni tehnik, oba sta namenjena za delo na ladji. Plovbni tehnik na koncu postane kapitan ladje, ladijski strojni tehnik pa postane upravitelj stroja. Oba sta bistvena delovna mesta na ladji, brez njih ladja ne gre naprej. Tudi kar je zanimivo pri teh dveh poklicih je to, da navaden zemljan, kot sem jaz in večina ostalih, lahko pride do zelo pomembnega položaja, saj odgovarja že v mladih letih za velike vrednosti, saj ena ladja je vredna tam 20 in več milijonov, te cene pa segajo tudi do milijarde. Za nas navadne ljudi pa je zelo pomembno to, da je to eden redkih poklicev, ker lahko izredno dobro zaslužimo, saj so plače tam od 6 pa do 20 tisoč evrov, za poveljnike in upravitelje, odvisno od tega, koliko je kdo profesionalen in priden. Imamo še programa, ki nista vezana za morje, to je logistični tehnik, je vezan močno za promet in kje razen v obalnem področju je logistika pomembna. Tukaj imamo približno 60 pomorskih agencij in špedicij, mislim, da v celi Sloveniji jih ni toliko in tu lahko najdejo svoj posel. Kolikor mi je pa znano, v zadnjem času je bila objavljena Evropska direktiva za svobodno prehodnost špediterjev in agentov tudi v ostale države Evropske skupnosti, kar bo omogočilo tem dijakom boljšo bodočno zaposljivost. No in četrti program je elektrotehnik, ki sploh ni vezan na morje, seveda pa ni omejen, lahko gre tudi na morje, saj je v zadnjih 10 letih tudi tam se pojavil nov kader, tako imenovani elektročastnik, ki je tako kot prva dva poklica izredno iskan. Temu primerno, zaradi pomanjkanja kadrov v svetovnem merilu, so bolj tudi dohodki. Pomorska šola je pravzaprav najstarejša 4-letna šola na obali. Ustanovljena je bila leta 1947. Namen je bil, da prevzame šolo v Trstu, vendar z Osemskimi sporazumi Trst ni pripadal Jugoslaviji, tako da je šola ostala v Piranu in kasneje leta 1963 se je preselila v Portorož. Tržaška šola, kot zanimivost, je pa najstarejša šola v Evropi in je velika škoda, da Trsta nimamo, saj bi potem imeli najstarejšo šolo v Evropi.